vsi njeni prijatelji, seveda tudi ljubitelji kulturne četrti okoli Lajerjeve hiše v Kranju. Danes odpiramo, uradno odpiramo razstavo Mije Mihelič Krasni novi svet. Mija, dobrodošla. Hvala. Hvala ti tudi za tvoja dela. Nahajamo se torej na Mergentalerju, v ulični galeriji Lajerjeve hiše in tam tama. In nadaljujemo z vizualnimi odgovori na vprašanja o prihodnosti urbanih središč, razvoja, mest in vseh nas. Prihodnost mest, torej fotografinja Mija Mihelič opazuje skozi barvno nevihto, ki vpije in opozarja v prevladi na nečloveškega proti človeškemu. Grmenja, strel, voda si torej še ne moremo podrediti in jih uravnavati po naših željah. So nad našimi zmožnostmi, simbolizirajo našo nemoč in grozečo veličino narave. A človek ustraja, zemlja in narava pa prav tako. Mija Mihelič naslavlja ta dvoboj v razstavljeni seriji treh del. Gre za digitalne fotografije in v svoje umetniške fotografije vpleta znane motive tudi iz Kranja. A občutek nekako, da se nam naravne katastrofe zgodijo v bližnji prihodnosti in okoli nas se nekako zmanjšajo ob avtoričnih namigih, da so prikazane situacije v tako oddaljeni prihodnosti, ki je morda še naše generacije ne bodo doživele, da gre za čas, ko bo nebo vseh drugih barov samo modro ne. Avtorica Mija ob razstavi razmišljaj. Morda nekoč preteklost spet postane prihodnost. Je samo očiščenje sveta zgolj vizija. Mesta postajajo tesna, prenatrpana, industrijsko hladna, oblegana, mehanizirana. Prav taki z njimi postajajo tudi ljudje. Odmaknjeni od prvotnega, se bodo mesta zopet poravnala. Kaj sledi? Je propad civilizacije del planetarnega samoočiščenja. Bodo nekoč zopet drevesa prerasla vse, kar je človek uspel v dolgih tisočletjih zgraditi. Kakšen je cikel, ki nam ga dopušča Zemlja? Ljudje smo se zgradili do te mere, da bo nekod niso niti oblaki več vidni, da človek ne pogleda ravno navzgor. Najprej beton in nato van zasejana drevesa. Fotografije so torej nastale kot nenehno raziskovanje okolice, detajlov, svetlobe in barv. V svojem pomenu se spogledujejo z vprašanji človeškega obstoja, človekove trajnosti, smrtnosti, ustvarjalnosti, na nek način pa tudi ujetosti v tuzemeljski človeški svet. Narejene so s pomočjo sodobne digitalne tehnologije, posnete z visoko ločljivostjo kamero na telefonu iPhone ter dovršene z različnimi tehnikami digitalne postprodukcije. Mija Mihelič se torej spozna na vse. Živi in ustvarja v Kranju. Oblikuje se samostojno umetniško in podjetniško pot, nekateri fotografija, grafično oblikuje, ilustrira, modno oblikuje pod imenom Mija Mihelič Design. Opravljala je različna novinarska in reportažna dela od leta 2009, posodeluje z likovnim srečanjem Jasna, ki razstavlja, organizira, fotografira razstave ter oblikuje tiskovine. Lanskega novembra je na fotografskem natečaju organizacije Urbanističnega instituta Slovenije prejela nagrado za fotografijo Praznih sten je zmanjkalo v kategoriji Skupne vrednote moje soseske. Ta fotografija je nastala na planini. Ja. V soseski planina. Tudi nekaj Kranja si dala, tudi nekaj planine v tvoje fotografije. Kaj ti pomeni v bistvu ta prenaseljenost povezavi mogoče z nekoč s prihodnostjo? Veliko smo že slišali, kar razmišljaš. In kako je v bistvu nastala ta serija, pa mogoče nam lahko še malo poveš, da še modeliš z nami. Verjetno tudi ti živiš v teh. Ja, gre predvsem nekako za eno tako moje domače okolje, ne, pač prostor, v katerem se največ gibljem, da tudi največ raziskujem in seveda vsakodnevno fotografiram, včasih si tako mislim, ne, pa si sešla že stokrat, ne, čez ta kran, tisočkrat, ne, pa vedno najdem še nekaj novega za fotografirati, za ukomponirati, ne. Tako da leta sem se bolj začela ukvarjati s to večplastnostjo v fotografiji, plus da pač pri temu tudi nastane ena taka grafika, recimo, da bolj tako grafično, ilustrativno izpade. Tle sem združila več različnih plasti iz narave, iz urbanega okolja. Tle le vidimo en košček planine, ne, ker tudi dosti ne vidim čez planino, kako dam po otroke in tako v šolo. Tle le en konc stražišča, potem sem ukomponirala še malo drevesa, korenine, oblake, ne, tako da potem v bistvu iz teh elementov nastane nekaj čist novega. To sem posnela v Ljubljani, tudi recimo ta drevesa, pa to so večinoma izpred moje hiše, ne. Vsak dan, ko se zbudim, ne, pa popovdan, ko se vzamem ene pol ure, pa vsak dan malo poslikam, ne. Znova in znova, sončne zahode, vzhode, pa vidimo, ne, kaj lahko nastane.
Ta spodnji del je tudi iz planine, medtem ko ta zgornji del je pa v bistvu ta naš vhod v staro jedro, ne, kjer jaz v bistvu vsak dan vstopam v mesto. Tako da to so v bistvu vsi ti kraji, ki so meni nekako blisne, ki so tudi zelo navezane na tale naš kran. Gre pa za neke take vizije, no, da v bistvu pač narava bo nekako vsemogočna in kakorkoli se bomo pač trudili, ne, nas bo enkrat preplavil, ne, enkrat bo, bomo spet se poravnali, ne, pa bomo lahko začeli znova in znova, ne, nekako. Mija, zdi se, da so nekako po navadi vizije prihodnosti zelo temne, zelo apokaliptične, nekje se gibljajo med črno, sivo. Ti si v bistvu vizualno in barno to precej uskladila z eno mešanico barv, z enim eksplozijo barv. Gre za take žive, močne barve, nekako optimistične, čeprav nekako ta apokalipsa vedno nekako pomeni en razdor, eno podrtje, nek konec, ne? Ampak v bistvu vsak konec je nekako nov začetek, novo rojstvo, tako da vsaka smrt je novo rojstvo in vsako rojstvo je že začetek neke smrti in v bistvu po mojem si ljudje nekako zaradi nekih predsodkov vse to temno predstavljamo, v bistvu pa to nekako v bistvu vse ta prost svetlobi, no? Jaz po svoje egoistično rekla. Ja, lepo, lepo si rekla, ja. Mesec nazaj, ko smo tukaj razstavljali fotografije Samira Šinkarja, ki je imel tudi v bistvu ne za izziv, da se poigra s to prihodnostjo, urbanizma in tako naprej, je nekako končal zelo pesimistično in je rekel, da se naj bi hodil v ta svet dati otroke in tako smo bili malo vsi, a si res to rekel? Mi je razmišljal optimistično, seveda, se je mora, ne, ker ima ja, to te tri male dragulje, ne? Ja, moj, sončki, ne. Ta vprašanje, ne, vsakodnevno poslušam, ne, ker pač imamo otroke, ne, sem tem vprašanjem izpostavljena, ampak se konc koncev, ne, pač svet vedno bo, ne, kakšni bomo pa mi, je pa na nas, ne. Zdaj pa, a ne, predvsem to, ne. Pa še res, ne. Tako, ker kakor bomo naredili, ne bo, ne. Pač eni pravijo, ne splača se imeti otrok, ker je ta svet grd, ne. Jaz pa pravim, mogoče pa bolj, da jih imamo, pa jih naučimo kaj dobrega, pa da oni malo to izboljšajo, ne. Tako. Super, hvala, Mija. Hvala lepa. Jaz bi se predvsem rada, da bi pa no, jaz bi se predvsem rada zahvalila Zali za čudovito sodelovanje, zelo strokovno, profesionalno in kreativno spodbudno in Hiši Lajer, ne, za en tak zelo lep odnos, profesionalen in strokoven. Pa predvsem tudi vsem ven, ko ste prišli pogledati. Vesela sem, da so fotografije tukaj zunaj, ne, da so možne tudi ob kakšni mesečini je možnost jih pogledati ali pa v kakšnem romantičnem sprehodu v soju uličnih svetilk. To svetilo. Včasih se ne ve, ker se seveda zahvaljujete samo ljudem, ki stojijo pač tukaj na odru. Seveda, zahvaljujemo se tudi družbi tam, ne, ki omogoča v bistvu, ne, tele plakate, fotografije, na steni, ne. Trenutek pa še ja za sporočilo naših sponzorjev. Ponovadi imamo tudi ta čudovito pivo Tektonik, ki so ga zdaj so naredili novega in imamo neko pač prošnjo, ker jih ni toliko, da si ga podelimo, tako da smo malo bolj skupnostni danes v pitju piva. No, tako, super. Kar je pa tudi že istočnica, da vas povabimo tudi k tej mizi, da si natočite kakšen kozarček, da pojeste kakšen kos grisina, otroci imajo pa danes bezgov sok. Hvala, ki ste bili z nami, hvala še enkrat, Mija, ja, za tvoje fotografije. Na ogled bodo do 30. marca, tako da širite glas, da so na tom Šičevi fotografije. Mija Mihelič, hvala. Hvala.